Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. V Posavskem obzorniku vas danes najprej vabimo v Veliki Podlog, kjer so odprli nov objekt podružnične osnovne šole in vrtca. Obiskali bomo tudi Radeče in zaključek evropskega projekta povezanega s savskim turizmom, nato pa pogledali še k motoristom, ki so v Malencah obeležili 30 let delovanja motokluba Škorpijon. V Velikem Podlogu so se po 2 letih gradnje novega objekta podružnične osnovne šole in vrtca še uradno poslovili od 120 let stare zgradbe in odprli nov, sodoben objekt, ki ponovno pod eno streho združuje tako vrtičkarje kot tudi prve 4 razrede osnovne šole. Gospa Zdenka je v stari šoli sicer v 38 letih službovanja kar 34 let poučevala prvošolce, skupaj jih je naštela 736. 12 let pa je bila tudi vodja podružnične osnovne šole. Učiteljica prvega razreda je v bistvu vse to, kar je imel otrok doma. V prvi vrsti mama, ati tudi, včasih tudi deda, babi. V glavnem pa tista prva, ki postavi kvas za vse nadaljne izobraževanje. Žičkarjeva je staro šolo povezana vse od povojnega časa. V podružnični šoli sem začela sama, prvi razred leta 47 po vojni. Potem sem pa učila svoje otroke, svoje vnuke in že od učencev mojih spet otroke. Gospo Zdenko hudomušno pohecamo še, da ji kar 34 let ni uspelo priti iz prvega v drugi razred. V drugi razred si tudi želela nisem. Tako v osnovi, v resnici povedano. Zato, ker to, kar doživiš z otrokom iz prvega razreda, ne moreš doživeti v nobenem drugem razredu. Ta šola je čudovita in jaz sem strahovito ponosna, da je nastala, da jo imamo. Ampak tule noter v srcu je pa ostalo tam. Ker tukaj nisem poučevala, mi pa pravnučka hodi zdaj v to novo šolo oziroma vrtec. Tako da v bistvu je eno in drugo mi je strašno drago, predvsem pa kot krajanka. Sem se zelo navezala tudi na staro stavbo in smo kar malo bile nostalgične, ko smo se poslavljali, tudi otroci so bili. Po drugi strani so se pa oni zelo veselili nove, tako da smo lanskim četrtočkom omogočili, da so prišli nastopati zdaj na to prireditev, da bojo vsaj malo deležni tega lepega. Je pa v stari šoli bilo vse skupaj malo bolj mehko. Tukaj se bomo navadili na nove zvoke, da bomo napolnili stavbo z izdelki, z otroki, da bo manj odmevala. Tako, počasi se navajamo, skoraj smo že. Vsekakor je to velika pridobitev. Za nas predstavlja boljše pogoje za delo, boljše pogoje za učenje in seveda višji nivo bivanja tudi za najmlajše, za otroke. Star in nov objekt sta skoraj neprimerljiva. Več svetlobe, več zraka, več toplote, če smo čisto pri tehničnih zadevah. Sicer je pa vedno lepše živeti v novem. Novo pohištvo, nove možnosti, ozvočenje je drugačno, pogoji za delo so pač drugačni. Več je kabinetov, novo je. Stvari se, ne glede na to, kako je bilo v stari šoli domače in lepo, so se vseeno že začele neke stvari malo pod rokami razpadati, tako da zdaj smo nobli. Ja, težko primerljivo, to je vsekakor čisto nekaj drugega. Prostori so večji, zračni, sončni, tako da tudi pogoji za izvajanje vzgojno-izobraževalnega dela so za pedagoške delavce mnogo boljši in na veliko višjem nivoju kot do sedaj. Je pa selitev po kar nekaj letih ponovno združila vse vrtičkarje in osnovnošolce pod eno streho. Prej smo bili kar precej razpršeni, sploh vrteški del, smo iskali vedno neke najemne prostore, zdaj smo skupaj tudi za samo organizacijo dela in za samo izvedbo je to res veliko bolje, kot je bilo. Z novim objektom so zadovoljni tudi starši in učenci. Nova doba,
nova leta in to, kar prinaša spet neke dobre stvari z novo šolo, se pravi več prostora, in splošno vse bi rekel nekako z novim časom tudi nekako bolj spodobno za naprej, za otroke, tudi za odrasle, za naprej in mislim, da se bo toga tudi ostali otroci zelo zadovoljni, ko se tiče šole in učilnice. Otrok v kraju je čedalje več. S ponosom lahko rečemo, da je tudi obisk ali pa število vpisanih otrok tako v vrtec kot v šolo verjetno tudi večje kot v marsikateri šoli po Sloveniji, ki ima 9 let kot celo, ne pa samo 4 razrede. Gre za največjo investicijo v krajevni skupnosti v njeni novejši zgodovini. Po 120 letih, kar praznuje naša stara šola, je za kraj, krajane seveda in pa predvsem za otroke, učitelje, vzgojitelje, delavce šole to zelo velika pridobitev, s tem, da lahko poudarimo, da rodnost oziroma prirast v naših krajih narašča, kar so tudi ugotovili potem in potrebe po večji, kvalitetnejši in pa večjih oddelkih je vsekakor na mestu in verjamem, da so zdaj spoznali, da je bila investicija upravičena. Mestna občina Krško je za 3,4 milijonsko investicijo pridobila okoli 1,1 milijona evrov sredstev države. Fizična gradnja traja 2 leti, ampak dejansko so pa priprave na to šolo trajale mnogo dlje. Namreč potrebno je bilo pridobiti zemljišče, dokumentacijo in vse ostalo, tako kot pri teh projektih sicer poteka. Predvsem pa je bilo potrebno zbrati sredstva. Skratka, v 2 letih smo potem šolo tudi dokončali. Kaj s tem pridobimo? Seveda predvsem pridobimo to, da pod eno streho spravimo tako 4 razrede osnovne šole, kako tudi 4 oddelke vrtca, dobimo lepo novo kuhinjo in še marsikaj drugega. Skratka, zelo dobre pogoje za učenje in za bivanje otrok, predšolske in šolske mladine. S tem se seveda poslavlja stara, 120 let stara šola, ki je bila resnično že v zelo slabem stanju in ni bila več primerna za šolanje otrok. S tem pa načrtov in želja v krajevni skupnosti Veliki Podlog še ni zmanjkalo. Nadgradnja tega objekta je vsekakor igrišče na prostoru, ki je tukaj za nami, še pripravljeno, tako da upam, da v naslednjih letih z spremembo prostorskih aktov in pa seveda z dobro voljo tako občinskega sveta, župana, ne nazadnje tudi krajanov in pa šole uspe, da pridobimo še to igrišče, da potem imajo otroci zaključeno celoto in lahko kompleten učni proces izvajajo na območju obstoječe šole. Treba je vedeti, da imamo v Krški občini 8 osnovnih šol, od tega ena regijska osnovna šola dr. Mihaela Rostoha za otroke s posebnimi potrebami, da je teh želja in potreb zelo veliko. Imamo seveda tudi 7 vrtcev in z veseljem lahko rečem, da smo prišli s tem ciklusom obnov že zelo blizu konca. Ostaja nam samo še osnovna šola dr. Mihaela Rostoha. Ob tem je vsako leto obnovimo tudi kakšno igrišče, ob kateri od šol, kajti spremljajoči so tudi drugi objekti, to so igrišča, telovadnice in podobno. Tako da je teh investicij v objekte zelo veliko in seveda tudi igrišča pride na vrsto. Podružnična osnovna šola Veliki Podlog je sicer edina podružnična šola v mestni občini Krško. Spada pa pod okrilje osnovne šole Leskovec pri Krškem. Izgradnja hidroelektrarne Vrhovo leta 1993 je med drugim v radeški občini ustvarila velike degradirane površine. Rešitev so našli v razvijanju rečnega turizma, nazadnje je tako zaživela ribiška vasica, ki v prvega pol leta delovanja kaže odlične rezultate. Z rečnim turizmom so se v Radečah začeli ukvarjati že pred skoraj 3 desetletji. Leta 1993 je na spodnji Savi nastala prva akumulacija hidroelektrarne Vrhovo in takrat smo bili v naši lokalni skupnosti, ker smo bili prvi še relativno slabi pogajalci in takrat je v bistvu kle ob reki Savi nastal, lahko rečemo, mirno neke vrste degradiran prostor. In lokalna skupnost je potem začela iskati različne načine, kako ta prostor vendarle revitalizirati in kako mu nekako povrniti življenje. No in ključna zgodba pri tem je bila seveda
Tu pa tudi ideja prvega turističnega produkta na reki Savi, to je bilo splavarjanje, ko je pravzaprav smo se prvič naslonili na tradicijo in prepoznali v tem možnosti, priložnosti, da seveda zgodbo rečnega turizma peljemo dalje. No, zdaj pa nekako tudi v regiji nastal neke vrste konsens, da potegnemo to zgodbo naprej, zato smo se tudi potem povezali v okviru tega projekta. Za celoten projekt so partnerji pridobili okoli 140 tisoč evropskih in državnih sredstev. Ostalo je prispevala občina Radeče. Projekt Posavski rečni turizem oziroma port, kot smo ga poimenovali skrajšano, nagovarja problematiko rečnega turizma, ki je v Posavju šele v fazi razvoja, z njim šele začenjamo. In glede na to, da smo nekako v Radečah prišli najdlje, smo potegnili čoln malce naprej in začeli idejo, ki se je pletla v naših glavah, v bistvu razvijati bolj v detajle in seveda rezultat tega je zgrajena ribiška vasica, ki je že krasno zaživela. Kot odlično destinacijo so jo prepoznali že popotniki iz vseh koncev Evrope. Najprej splav, sedaj urejanje proti tukaj po Hotemežu, pa ribiška vasica, pa potem lep park, na koncu šlak na torti. Letos smo postali flosarsko mesto, tako da se dogaja vse skozi. Vsako leto dodajanje vsebin in to je tisto pravo. Glede na možnosti, ki nam jih je dala reka Sava ob elektrarni in tem bazenu, smo dokaj hitro prepoznali nove priložnosti in sem vesel, da vsi komplet z društvi, ribiči, lokalna skupnost smo našli nišo in jaz verjamem, da je lahko to zgodba, ki bo v naslednjih letih zelo, zelo uspešna, pa že sedaj se imamo s čim pohvaliti. Res si želim, da bi iz ribiške vasice ratala ribiška vas, prostor je še, sedaj na nas, da oddelamo tako, kot je potrebno. Vidimo, da ljudje prihajajo, ljudje so zadovoljni. V teh 7 mesecih 1100 nočitev, bodimo iskreni, nad pričakovanj in to je tisto, kar nas žene naprej in res si želim. Kmalu ribiška vas. Kar zadeva ribiško vasico, moram reči, da smo izjemno prijetno presenečeni. Pričakovali smo predvsem enodnevne tranzitne goste, pa kakšnega ribiča, športnika, morda kakšnega kolesarja. Ampak seveda nekje je treba začeti spodbujati in razvijati turizem. No, ampak zdaj smo prišli v letošnjih dobrih 8 mesecih, namreč za novo leto smo sprejeli prve goste na številko malenkost manj kot 1100 nočitev, kar nas je kar zelo prijetno presenetilo. Gostje prihajajo z vseh koncev Evrope, seveda tukaj naredijo določene tržne platforme, bom rekla, svoje delo. Je pa res, da seveda smo tudi obdani s toliko zanimivimi stvarmi in da lahko krasno povezujemo tudi že z obstoječo ponudbo, da gostje res prihajajo sem, ne samo za eno noč, ampak je naša povprečna doba bivanja tukaj 3,82, kar je krepko nad, bom rekla, nekje slovenskim povprečjem. Radeški turizem gradi predvsem na zgodovinskih temeljih. Tako je eden izmed partnerjev tudi Posavski muzej Brežice. Tako je nastala tudi ideja o izgradnji tovornega čolna Tombasa, ki ga imajo zdaj v Posavskem muzeju Brežice polovičko oziroma manjšo repliko za lažji prikaz gostom, ki prihajajo v muzej. No, mi pa smo izdelali pomanjšano verzijo Tombasa in bo služil za prevoze potnikov, ki se bodo odločili za ta čolnarski produkt, ki bo seveda omogočal zelo širok nabor ponudbe, se pravi, poleg vožnje s čolnom se bodo naši gostje ustavljali na tako imenovanih čolnarskih postajah in seveda tam jih bodo pričakala različna doživetja. Zelo smo veseli, da nadaljujemo naše sodelovanje s KTRC Radeče v povezavi z zasavskimi zgodbami. Po enem projektu se je pač ta nadaljeval s tem odličnim projektom, ki je še bolj materializiran s tema 2 čolnoma, enim pač eno tako manjšo reprodukcijo oziroma enim delom, ki ga imamo mi v
južnem delu, recimo Posavja, v Posavskem muzeju v Brežicah in s tem čolnom, ki bo, upam, tudi kmalu plul oziroma na nek način prikazal, kako se je živelo ob Savi. Seveda v tistem času, ko je bila Sava res pomembna plovna reka, ko je tukaj bilo tudi zelo veliko trgovine, kjer dejansko lahko skozi vire prikazujemo nekako še večji pomen, ne? Res ta gospodarski pa tudi življenjski. Saj seveda vedno s tem pridejo tudi življenje, pridejo dobrine, pridejo različni ljudje, pridejo druge kulture in to smo mi želeli skozi naše raziskave in pa seveda skozi delavnice, skozi programe, ki jih potem seveda mi lahko damo tako v našem muzeju, kot seveda tudi v sodelovanju potem na sami lokaciji v Radečah. In tukaj se mi zdi res odlično, da to sodelovanje lahko plemenitimo potem tudi recimo pač nečim novim, nečim, kar na Savi še ni, pa seveda smo na nek način tudi mi zdaj pionirji tega povezovanja dediščine in sodobnosti. Tradicionalen čoln naj bi po Savi zaplul v prihodnjem letu. Še manjkajo nekateri detajli, seveda je treba narediti še komplet tehnični pregled, ga zavarovati, registrirati in tako naprej. Zdaj, glede na to, da se počasi sezona plovbe zaključuje, bomo kompletno čolnarsko zgodbo nekako pognali v življenje v začetku naslednjega leta. V bistvu bo seveda na čolnu obvezno prisoten čolnar, ki pa bo imel seveda tudi pomoč elektromotorja. Tu smo bili malo primorani komodificirati, bom rekla, tradicionalen čoln, ker vendarle je pa varnost na prvem mestu in smo se odločili za nadgradnjo osnovnega čolna. V projekt pa sta bila vključena še dva partnerja. To je ribiška družina Radeče, ki seveda skrbi za ta obrečni prostor, za ribolovno traso, ki je pravzaprav tudi povod za, bom rekla, razvoj ideje rečnega turizma pri nas. Seveda tudi hortikulturno društvo Radeče, ki se je odločilo za točkovno urejanje te ribolovne trase. No, glavnino bremena pa je nase prevzela občina Radeče, ki je v bistvu tudi glavni financer projekta izgradnje ribiške vasice, ki je pa seveda terjala tudi največ truda in največ napora. Tretji produkt tokratnega projekta pa je 360-stopinjska klop Savus. Klop Savus 360 stopinj pa je tudi posebna klop, ki je pravzaprav izhaja iz tako imenovanega parametričnega oblikovanja. Bom rekla, to je zdaj sodoben trend med oblikovalci. Je delo lokalnega oblikovalca Uroša Hohkrauta in s to klopjo smo pa želeli na nekoliko drugačen način pristopiti k urbani opremi tega obrečnega prostora, ki mu je seveda potrebno še marsikaj vdihniti, ampak med drugim tudi seveda poskrbeti za take čisto osnovne stvari, kot je na primer klop. In v bistvu smo pri zasnovi te klopi sledili nekako seveda reki Savi, zato tudi takšna oblika, ki nekako prikazuje njen nežen tok med posavskimi griči. Če jo dobro in pozorno pogledate, seveda lahko razumete njen skrajni del tudi kot sotočje Sopote in Save. Je pa sestavljena z več kot 1000 kosov slovenskega lesa in seveda ponuja, kadar sedemo na njo, pravzaprav lahko sedimo na njej okrog in seveda ponuja lepe razglede tako na Savo kot tudi na samo mesto Radeče v vseh 360 stopinjah. Kljub številnim nevšečnostim, ki jih je s seboj nosila nekdaj hudourniška Sava, Radečani na tiste čase vendarle gledajo nekoliko z nostalgijo. Glede na to, da prej so bili svoji čari, seveda so bile druge danosti, tukaj moram biti iskren, same Radeče kot Radeče so bile prej zelo, zelo poplavne in mi smo imeli res praktično vsako leto veselico, visoka voda, s čolni po mestnem jedru in tukaj je bilo težava tudi za prebivalce, svete, najmanj potopljene kleti, pa še kaj zraven. In najprej seveda je bilo poskrbeti za ljudi. In s to elektrarno, takrat smo privolili v to, da se gre na vrhovu zgraditi elektrarna in je bilo najprej, dajte nam pomagati, da Radeče ne bodo
poplavno ogrožene in to zaščito smo dobili. Ko rešiš eno stvar, seveda potem je treba pa izkoristiti še ostalo, kar pritiče in tukaj smo pa sedaj na turizmu. Idiličen prostor ob reki Krki v Malencah je že vrsto let, v drugi polovici avgusta prizorišče največjega motozbora v Sloveniji. Domač motoklub Škorpion je tokrat ob svoji 30. obletnici organiziral jubilejno 30. srečanje. Klub je ustanovilo okoli 15 motorističnih zanesenjakov. To prvo ljubiteljsko, ker je bilo to tak en dogodek, ko smo se znali dobiti. Pa takrat ni bilo tudi motorjev. In smo se dobili, to je bil en začetek, tak, nismo vedeli, kaj bi. Pa smo pa en plac dobili in takrat so se naša srečanja začela. Sami smo ga uredili, pokosili in začeli, ne? Fantje so se vozili, ukvarjali so se tudi z motokrosom in ostalimi prireditvami, od kolesarskih dirk, spremstvo do učenja otrok, varnost v cestnem prometu. Predvsem se je šlo pa tukaj za druženje, za spoznavanje dežel, različnih cest po Evropi, tudi izven Evrope se vozimo sedaj. Vsekakor pa vsako leto delamo tudi nekaj na svoji lastni varnosti, se učimo, treniramo, obiskujemo prijatelje, klubske prijatelje in klube po Sloveniji in izven Slovenije. V 30 letih so njihovi člani prevozili kar nekaj kilometrov in organizirali številna velika srečanja. Preko 3 milijone kilometrov naših članov, predvsem naša rdeča nit, bomo rekli, zdaj v zadnjih letih je druženje. Predvsem si želimo izpeljati kvalitetno prireditev za prepoznavnost našega kluba, kraja in vsej širši okolici. Smo pa največji na tem področju v Sloveniji, tudi najstarejši. Z Jožetom smo ugotovili, da motor vozi že pol stoletja. Zdaj za leta ne bom točno povedal, ker ne vem, ampak že dolgo časa. Ko sem bil še mlad, sem se zelo rad vozil z motorjem. Pa izkušnje so naredili od takrat, naprimer, pa do zdaj že kar precej. Padcev ni bilo, to je prvi pogoj, padca nobenega. Tako da sem kar zadovoljen. Nekoliko bolj na začetku svoje motoristične kariere je Tjaša, ki pa je že bajkerica. Sem, ampak zaenkrat še vespe. Želim nadaljevati z 125 ali pa z močnejšim. Meni je užitek. Naši starejši sogovorniki so, na kar so precej ponosni, s tem hobijem okužili celotne družine. Če si član kluba, moraš imeti tudi motor. Potem smo pa že začeli, žena začela z avtom, potem so pa otroci bili. Potem so že oni ljubitelji, potem smo pa videli, ko so oni odraščali, da bo iz tistega nekaj resno ratalo. Potem je pa trebalo že motor kupiti, tako lepo ponosno, brez kakšnih nesreč ali pa kaj takega. Potem pa vidiš, da ko so otroci začeli že voziti se zraven tebe, da to nekaj resnega potem. Potem pa še ko te otroci predstavijo svojim vrstnikom, to so pa naši starši, pa moj ati, moja mami, potem pa ti dela puri v košu pa tako. Pri nas zaenkrat sem jaz sam na motorju. Žena nima želja po motorju, otroci pa tudi ne. Edin zet je tako bolj pa starejša hčerka, ona dva sta navdušena motorista, ostali pa ne. Nekaterim pa, ker motorizem velja za precej nevaren hobi, ob odhodu njihovih najbližjih od doma vzbuja nekaj nelagodja, spet drugim pa ne. Ja, veliko je bilo, ampak vedno so znali poklicati. Vedno smo bili tisti, če koga treba poklicati, pokliči nas. Ni bila važna ura, ko smo jih šli iskati ali pa se udeležili skupaj. Ne, nikoli, ker zet je zelo previden, on vozi motor, žena njegova ali pa hčerka moja je spremljeval kot zadnji, sedi. Zetu pa zaupam, je poklicni gasilec in popolnoma mu zaupam. Nikdar mi ni bilo strah, zdaj pa ne bo ta prišlo na cilj, pridete za vsako. Ob okroglih jubilejih se ponavadi delajo načrti za naprej. Načrti kluba so takšni, da zdržimo ta tempo, kot ga imamo sedaj. Časi niso rožnati, tudi finančno je za vsakega člana, za vsakega motorista je sicer zalogaj drugačen, kot je bil pred leti, ampak se pa trudimo z dobro voljo, gre pa predvsem tukaj za druženje in to nas gor drži. Organizacija največjega motosrečanja v Sloveniji zahteva tudi precejšnje organizacijske podvige.
Na ta dogodek pridejo ljudje iz okolice, to so predvsem tisti, ki nas želijo videti, pozdraviti, to so naši prijatelji, tudi motoristi ali ne motoristi, vsekakor pridejo pa motoristi iz Slovenije in izven Slovenije. Letos imamo kar nekaj ekip iz Slovaške, nekaj ekip iz Italije, iz Bolgarije, Hrvaške, Bosne, to so vsi naši prijatelji, nekaj je novih poznanstv, tudi Avstrijci so tukaj že, vsi tujci so prišli že včeraj, lokacija mi je zanimiva, predvsem zaradi tega, ker je lepo tukaj, pa dobra družba je vedno. Gostom nudimo bajkersko vzdušje, nekaj rock'n'rolla zvečer, čez dan motoigre in panoramsko vožnjo po okolici. Motoklub Škorpijon nima nekih zapovedi glede znamk motorjev, drugače pa je glede barve. Ja, eni pravijo, te znamke so BMW, eni pravijo, te znamke so Harley, imamo pa pri nas vse, imamo tudi punce, ki vozimo vsaka svoj motor in tudi zelo različne motorje, od športnih do enduro, do čoperjev. Zdaj nek od klubskega motorja znamke nimamo več, ker smo res zelo pisani. Ja, barva je pa lahko sam črna ali pa svetlo črna, ne. In kaj klubski predstavnici za stike z mediji pomeni vožnja z motorjem? Meni z motorjem pomeni, pa verjetno vsakemu motoristu isto, to je ena svoboda, to je en odklop. Mi večinoma delujemo tako, da si naredimo čez dan turo, zvečer se pa dobimo s prijatelji na njihovem srečanju. Delujemo zelo klubsko, da si vračamo obiske in to nam je sprostitev. To je vikend odklop, sprostitev. Letno z motorjem prevozi kar precej kilometrov. Jaz delam čez 10 000 kilometrov, prepotovala sem skoraj celo Evropo. So želje iti še izven na druge kontinente, tudi te želje bojo uresničene. Je pa lepo, ko vidiš, da je pri nas doma res najlepše. Hvala, ker ste se družili z nami. Naj bodo jesenski dnevi za vse vas pisani in lepi.